V nagradni igri za naj balkon in vrt sodeluje Silva Janžel iz Iga. Ostaviva se pri balkonu. Kaj najpogosteje tam zacveti? Ja, najprej so gorenjski nageljni. To je to prvo, ki je, ker si jih tudi najhitrejš ven odnesem. Drugač pa okrog hiše so pa vse to druge mešane zadeve. To je vse spontano so prišlo. Malo so bile moževe ideje, pa s tem smo jih pa kar skupaj dopolnili. Ko smo postavili skale, je bilo treba skale zapolniti, in kupiš eno rožo, pa kupiš drugo, pa kupiš peto, Potem naslednjo leto, kakšna pregori, treba drugo in zdaj je pa že začela tudi hči malo se v skalnjak pridno rezati, ker če ne reče, da bi bilo preveč šavjasto.